Dobro dan, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, to so novice na Novi 24 TV. Na Zvezi tabornikov Slovenije so prejšnji teden prejeli obvestilo o prijavi suma kaznivega dejanja zoper spolno nedotakljivost mladoletnih oseb. Slednje naj bi zakrivil član vodstva enega od rodov pri Zvezi tabornikov. Ker sta varnost in spolna nedotakljivost članov najpomembnejši, so v Zvezi tabornikov Slovenije do razjasnitve okoliščin omenjeno osebo že umaknili iz vseh njenih aktivnosti in nalog. Prav tako so obvestili starše članov, ki bi lahko bili prizadeti in se z njimi tudi pogovorili. Predstavili so jim smernice za pogovor z otrokom in mladostnikom ob čustveno zahtevnem dogodku ter podprli prizadeti rod, ki mu zagotavljajo vso potrebno pomoč. V preiskavi ZTS intenzivno sodeluje s policijo, s takšno problematiko pa se srečuje prvič. Kljub temu bodo vseeno pričeli s taborniškim letom in nadaljevali z dejavnostmi, kot so nadaljnje izobraževanje vodnikov in mladih, ki delajo v rodovih. Obstoječe protokole pa bi lahko po potrebi tudi dopolnili. Razširjen je varnostni pogovor na Ljubljanski nevrološki kliniki, na katerem so obravnavali domnevno nasilno ravnanje zaposlenega nad bolnikom, je na osnovi razpoložljivih informacij nesporno pokazal, da se je ta verbalno znesel nad bolnikom, ki je bil zmeden in je svojimi dejanji ogrožal lastno varnost. Sumov fizičnega nasilja zaposlenega nad bolnikom in sumov grožen v UKC Ljubljana za zdaj niso potrdili, bo pa morebitne tovrstne sume v sklopu podane ovadbe zaradi suma kaznivega dejanja v nadaljevanju obravnavala policija. Zaposlenega so v Ljubljanskem kliničnem centru takoj po seznanitvi z dogodkom prijavili notranji službi za korporativno varnost, ta pa je podala prijavo na policijo. Prav tako so preprečili nadaljnje stike zaposlenega s pacientom. Za dodatno razjasnitev okoliščin bodo izvedli izredni interni strokovni nadzor nad oddelkom, kjer je prišlo do incidenta za zaposlenega, pa so izdali predlog opozorila pred izredno odpovedjo delovnega razmerja. Na celjskem sejmišču se je danes začel že jubilejni 55. mednarodni sejem obrti in podjetnosti, ki bo potekal vse do nedelje. Na njem se bo zvrstilo 300 dogodkov, vodstvo družbe Celjski sejem pa pričakuje podobno število obiskovalcev kot lani, okoli 65 tisoč. Ob 10. uri dopoldne ga je odprl gospodarski minister Matjaž Han, tokrat pa bo v znamenju zelenega prehoda, digitalizacije in pomankanja kadra. Poglejmo izjave. To je tisti kompromis, ki ga moramo doseči, ne, med tem, da varujemo okolje, da smo trajnostni, da gremo v to zeleno prihodnost, vendarle pri tem moramo biti zelo previdni, da ne povzročamo namah veliko še več odprtih vprašanj. Lahko povem primer, ko smo te dni imeli investitorje, ki so na Pohorju pripravljeni vložiti milijone za razvoj turizma, pač pa bilo je potrebno soglasje tudi okoljevarstvenikov in dobili so negativen odgovor in vsa milijonska investicija, ki je bila na ribniškem Pohorju predvidena za razvoj tega trajnostnega turizma, je bila s tem onemogočena, kajti varujemo pohorskega petelina in ponovno se tukaj sprašujemo, ali vendarle za, bi rekel, varovanje pohorskega petelina moramo poseči na drugo področje, kot pa to, da nekdo želi tam spostaviti način gospodarstva in turizma, ki bo pravzaprav peljal v pravo smer. Nisem energetski strokovnjak, sem pa osebno tudi jaz iskal soglasje. In problem je, bom rekel, ta infrastruktura. Če je veliko hiš na nekem področju že na nek način priključenih, potem v nadaljevanju se druge hiše ne bodo mogle priključiti. In to je hendikep in to bojo mogle, bom rekel, elektrodistribucija absolutno popraviti. Koprski kriminalisti so konec avgusta zaključili večmesečno kriminalistično preiskavo z področja korupcije in na podlagi ugotovitev na specializirano državno tožilstvo podali kazenski ovadbi zoper dve osebi. Utemeljeno ju sumijo storitev kaznivih dejanj nedovoljenega dejanja in sprejemanja daril ter ponareditve ali uničenja poslovnih listin. Predkazenski postopek so sicer pričeli konec lanskega leta. Za kaznivi dejanji nedovoljenega dejanja in sprejemanja daril je ob denarni zagrožena tudi zaporna kazen do 6 let, za ponareditev ali uničenje poslovnih listin pa storilcu grozi do 2 leti zapora. Na policiji še poudarjajo, da je preiskovanje korupcijskih kaznivih dejanj ena njihovih glavnih prioritet, kazensko odgovorni pa so tako dajalci kot tudi prejemniki podkupnin. Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen je imela danes v Evropskem parlamentu še zadnjič v tem mandatu govora o stanju v Evropski uniji. V ospredju nagovora so bila nadaljna podpora Ukrajini, po pričakovanjih pa je spregovorila tudi o širitvi unije, boju proti podnebnim spremembam, gospodarske konkurenčnosti Evropske unije in umetni inteligenci. V plenarni dvorani so vsi z zanimanjem poslušali, kaj bo predsednica povedala, a njen govor ni bil pretirano presenečenje. Tudi evropsko poslanko Romano Tomc njen govor ni povsem prepričal. Ines Kumalič.
Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen je imela v Evropskem parlamentu še zadnjič govor pred evropskimi volitvami, ki bodo junija prihodnje leto. Po njenem mnenju, pogodb Evropske unije ni treba spreminjati pred njeno širitvijo. Unijo, ki je pripravljena na širitev, je mogoče doseči hitreje. To pomeni, da je treba odgovoriti na praktično vprašanje o tem, kako bo Unija z več kot 30 državami delovala v praksi in zlasti na vprašanje v zvezi z našo zmožnostjo ukrepanja. Pri tem je napovedala pregled posameznih politik, da bi ugotovili, kako je treba posamezna področja prilagoditi večji povezavi. Zdaj je čas, da pokažemo enako predanost. To pa pomeni, da razmislimo o tem, kako naj se pripravimo na dokončanje Unije. Preseči moramo preživeti binarne razprave o širitvi. Tukaj ne gre za vprašanje poglabljanja, povezovanja ali širitve Unije. Lahko in tudi moramo doseči oboje, da bomo imeli geopolitično težo in zmožnost ukrepanja. Kljub zelo lepem nastopu predsednice Evropske komisije in njenim obljubam za prihodnost, pa evropska poslanka Romana Toms opozarja. Pohvalila se je jasno pričakovano za stvarmi, ki so se vendarle zgodile zaradi Evropske komisije, hkrati pa ni dala odgovorov na nekatera ključna vprašanja, ki seveda skrbijo evropsko gospodarstvo, predvsem ljudi. Ursula von der Leyen se je res da dotaknila v tem trenutku zelo vroče in pomembne teme, to so migracije, pa vendarle so pogrešali njen jasen odgovor, kaj sledi. Kako naprej, kako zaustaviti ta nov prihajajoči val ilegalnih migracij, ki, kot vidimo, se res zelo intenzivno kažejo tudi na slovensko-hrvaški meji. V svojem govoru je spomnila tudi, da je leta 2019 v Evropskem parlamentu predstavila program za zeleno, digitalno in geopolitično Evropo, v katerega so nekateri dvomili. Izpostavila je tudi pomembne dosežke na področju enakosti spolov in v boju proti nasilju nad ženskami ter zgodovinski pristop EU k Istanbulski konvenciji. Vendar pa smo mi tisti, ki opozarjamo, da je potrebno biti pri tem racionalen, da je potrebno uporabiti zdravo pamet, in že danes se kaže, da ti cilji, ki jih je postavila Evropska komisija, ki so bili izjemno ambiciozni, se kažejo tudi v tem, da dajejo neke učinke, ki so bili, ne bom rekla, nepričakovani, ker smo na to ves čas opozarjali, ampak ki niso prijazni za ljudi. Tomčeva še pravi, da pogrešajo bolj natančne usmeritve, kako namerava komisija blažiti te stranske negativne učinke zelenega prehoda, da gospodarstvo in prebivalstvo ne bi utrpelo prevelike škode. Čeprav komisija oziroma predsednica je v govoru posebej izpostavila, da se moramo boriti proti birokraciji, proti vse večjemu številu predpisov in bo zato celo imenovala nekega odposlanca ali nekaj podobnega. Ampak seveda to so neke napovedi, ki jih je dajala, bi jaz rekla, skoraj v vsakem tem letnem poročilu. Torej, če se njen govor povzame, za njenimi lepimi napovedmi se skriva še vprašanje, kako vse to spremeniti v prakso, predvsem takšno, ki ne bo škodovala ljudem in ki bo spodbujala evropsko gospodarstvo, da ostane močno. Večinoma sončno in toplo bo tudi danes. Iznad Skandinavije sega do srednje Evrope plitva območje nizkega zračnega tlaka, vremenska fronta pa se od zahoda pomika nad srednjo Evropo. Pred njo z jugozahodnim vetrom nad naše kraje priteka zelo topov in nekoliko bolj vlažen zrak. Vremenska obremenitev se bo čez dan krepila in najbolj občutljivim motila spanec na četrtek. Poglejmo, kaj še pravijo meteorologi. In to je bilo tudi vse, kar smo vam pripravili v tokratni izdaji novic, drage gledalke, spoštovani gledalci. Mi se zopet vidimo čez 2 uri, do takrat pa izkoristite sončno popoldne. Nasvidenje.